Sem smo prišli z željo po napredku, po boljši pripravi. Žona mi je danes obilno doživje preprečilo trening, upravljanje treninga. To smo nadomestili potem z psihično pripravo. Malo smo se razbremenili v teh problemov, posvetili smo se bolj zdravju. S tem zdravniškim štabom smo probali rešiti probleme s poškodbami in to. Tako da lahko jutri spet začnemo nov dan z novimi treningi. Treningi so čedalje bolj intenzivni po programu strokovnega štaba. Pričakujemo, da se bojo še stopnjevali in da bomo na koncu najbolj pripravljeni. Super, vsi smo se veselili, da odidemo nekam skupaj, da se še malo bolj spoznamo. Dobili smo nove igralce. Mislim, da se super ujamemo. Zaenkrat vse gre tako, kot smo si zamislili in po pričakovanjih. Jutri sta v planu dva treninga. Prvi trening bomo opravili v fitnesu. Drugi trening popoldne pa upam, da na naravni travi.